Lep pozdrav vsem. Najprej bi se rada zahvalila tebi, Roka, ne, za to povabilo, sploh za temo, ki jo imamo danes na simpoziju. Jaz se nisem posebej pripravljala za ta simpozij, stvari, o katerih bi rada spregovorila, raziskujem aktivno 10 let, sicer 20 je pa nekako moje življenje s to temo prepleteno. Bi se pa uvodoma navezala na beseda gospoda Tončka, ki smo jih slišali, tudi tvoje, Roka, ne? In sicer se mi zdi to zelo dobro izhodišče, ki je sedaj vstopilo v mene, da naša družba in mi vsi potrebujemo, da nekatere stvari osmislimo na novo, da jih pogledamo iz drugega zornega kota, da jih na novo definiramo. In na tem področju bi rada izpostavila jezik. To je tisto moje primarno raziskovanje, ki ga povezujem s kvantno fiziko. Jezik je tista glavna valuta, bom uporabila to besedo, brez katerega seveda ne moramo vstopati v komunikacijo z drugimi, v prvi vrsti z sabo. In to znanje, ki sem ga seveda, tako kot vsi ostali, tudi sama pridobivala na področju jezika, me je pravzaprav navdajalo z žalostjo. Hkrati pa potem, ko sem to področje odpirala in povezovala z drugimi področji, pa z izrednim optimizmom. In to drugo področje, o katerem bi jaz rada danes spregovorila in o katerem se mi zdi, da ni govora ali pa premalo govora, je pa torej kvantna fizika v navezavi na naš jezik, in sicer, ko govorimo o frekvencah v našem jeziku. Seveda se zelo strinjam, zagotovo se vsi, ne, kako zelo pomembno je, da se zavedamo, kaj povzroča sovražni govor, ko govorimo o različnih oblikah zla. Danes, hvala Bogu, se duhovnost med nami zelo širi, spoznavamo različne prakse. Vsi, zaradi vseh teh stvari, ki se dogajajo zunaj in seveda znotraj nas, postajamo veliko bolj tenkočutni. Zato menim, da je tudi, tudi zlo postaja čedalje bolj, bom rekla, torej tenkočutno, in se te njegove tenkočutnosti tudi težje zavedati, sploh zaradi tega, ne, ker živimo v tem hitrem času, času nenehnih sprememb, a ne, tako kot je že Bauman tudi rekel, ne, v času tekoče moderne, ko moramo stalno hiteti, ko smo izpostavljeni strahu. Ko torej govorimo o sovražnem govoru, se torej zavedamo pomena jezika, besed, vsebine, ki nam jih takšen jezik sporoča. In sama to dojemam kot povrhnjico jezika. To ne pomeni, da ni pomembna, ampak v svoji notranjosti ima jezik bistvo, ki so jo civilizacije pred nami zelo dobro poznale preko svojih ritualov, preko glasbe, a ne? To je pa frekvenca, s katero se ukvarja kvantna fizika. V glasbi nam je zelo, zelo poznano, a ne, da imamo visoke frekvence, ki zelo dobro vplivajo, pozitivno vplivajo na naše telo, in pa nizke, ki slabo vplivajo na naše telo. In ko mi govorimo, oziroma ko se v prvi vrsti pogovarjamo za sabo, bodi si ustvarjamo pozitivne, bodi si negativne frekvence, si bodi si škodujemo, bodi si opravljamo dobro delo, da temu tako rečem. In v kvantni fiziki
je torej bistvena energija. Ne? Vse okrog nas, vse, kar doživljamo, vse, kar počnemo, je energija in o frekvenci govorimo takrat, ko ima nekaj gibanje. A ne? Takrat se ustvari frekvenca. In ko govorimo oziroma ko razmišljamo, navadno nimamo občutka, da mi ustvarjamo neko gibanje. Seveda ga ustvarjamo, ker takrat v naših možganih a ne, se pošiljajo signali in nastajajo frekvence, torej tako kot sem rekla, pozitivne ali pa negativne. Se pravi, ko mi govorimo o moči jezika, govorimo pravzaprav o tem, o tej moči frekvenc, ki jih nosijo besede, a ne, in s katerimi stopamo v okolje. Kot sem omenila, ne, pač kvantno fiziko, na področju kvantne fizike je zelo veliko zanimivih teorij, teorija kvantnega mehanizma, teorija kvantnega polja, teorija kvantne gravitacije, ki še razvija. Jaz o tem ne bom govorila, bi pa mogoče samo izpostavila en koncept, s katerim sem se pravzaprav začela najprej ukvarjati in ki je bil meni najbolj zanimiv, to je koncept znotraj teorije kvantnega mehanizma. Tam so trije koncepti in eden med njimi je koncept superpozicije. Ne? Tem bi rada mogoče malo spregovorila, zakaj? Ker ga zelo dobro lahko prenesemo v naše vsakdanje življenje. In sicer govori o tem, da je eden delec, to je seveda znanstveno dokazljivo, lahko v tem trenutku, ko smo mi skupaj na večjih mestih hkrati, se pravi, recimo jim pač dimenzija. Ne? In vsaka naša izbira, ki jo opravimo, ne, v nekem trenutku predstavlja ta delec, ki se nahaja na različnih pozicijah in ko se odločimo, da bo nekaj torej storili, ne, mi izberemo ta dogodek. A ne, ta delec je zdaj na tistem mestu. In večkrat, ko izberemo podoben dogodek, večja verjetnost je, da se bo podoben dogodek zgodil. To sem zdaj zelo, zelo posplošila. Temu se reče superpozicija, ker je na večjih mestih krati. In če zdaj to prenesem tudi na temo, ne, o kateri govorim, pomeni to, a ne, bolj kot mi uporabljamo negativni jezik, bolj kot se poslužujemo negativnih dejanj, podzavestno ali zavestno, večja verjetnost je, da se bodo seveda ta dejanja ponavljala. In to je tudi teorija, ki seveda govori o tem, zakaj slaba dejanja, ki jih povzročamo drugim, so pač škodljiva. Ker, kot sem omenila, vsa je energija in mi z vsakim dejanjem to energijo akumuliramo in v bistvu sebi povzročamo, da se bo to pač ponavljalo. Mi imamo seveda občutek, da se nas to ne tiče, ker nekomu drugemu naredimo, če nimamo tega etičnega in moralnega podstata, ampak v resnici mi to počnemo sebi. Zato je tudi to pomembno, kar sem prej rekla, ne, v jeziku, da če uporabljamo nizke frekvence, če se ne zavedamo, kako to deluje, v prvi vrsti torej škodujemo sebi, svojemu telesu. Če ni dovolj dobra motivacija, da škodujemo nekomu drugemu. A ne? To, kar govorim, je seveda vse merljivo s frekvenčnim monitorjem in še drugi inštrumenti, ki bi jih lahko naštevala. Recimo naše telo, ko je zdravo, ima frekvenco približno tam nekje okrog 68 MHz, ko oseba, ki ima raka, ima približno tam okrog 42 megahercev. A ne? Zelo kmalo pač spoznamo, da ne samo jezik, ampak tako, kot sem prej rekla, vse naše življenje so frekvence. Mi v prvi vrsti, a ne, ko se rodimo, ko začnemo spoznavati svet, a ne, otipamo stvari, je pač vse trdna snov. A ne? Ampak kvantna fizika seveda dokazuje, da je vsaka materija 99,9999 in tako naprej, a ne prazen prostor, ki ga polni pač
energija, ne, ki pač ima različno gostoto in to je seveda tako v jeziku, tako kot sem že prej rekla in tudi drugod. Prav se mi zdi, da tudi to temo, o kateri govorim, da mogoče omenim tudi pač nekatere znanstvenike, ker mogoče koga navdaja z občutkom, da je to nekaj povsem novega, ampak seveda ni. Že v 18. stoletju je bil recimo nemški znanstvenik in glasbenik, v bistvu oče akustike, to je bil Ernst Kladni, tisti, ki je prvi recimo pokazal, kako glasba vpliva, kakšne frekvence pač oddaja. Potem je bil recimo v 60. letih prejšnjega stoletja Švicar, to je bil Hans Jeni, ki je to še bolj razvil in on je bil recimo tisti, ki je potem vplival na številne druge, da pridemo to resnično, zelo, zelo na kratko povzemam, do tistega znanstvenika, ki ga pa zelo dobro, se mi zdi, da je že zelo dobro poznan, to je pa Japonec Masaru Emoto, ki je pa resnično tukaj na tem področju zelo veliko naredil. In kaj bi jaz rada tukaj izpostavila, mora biti za tiste, ki ga pač ne poznate. Kot sem že prej vmes omenila, nam je še blizu, ko rečemo, še poznamo to, glasba, da povzroča visoke in nizke frekvence. Potem, ko pridemo na jezik, to seveda pozabimo, ampak je vseeno nas navdaja z neko povezavo, ker tudi, ko govorimo, ustvarjamo zvok. Torej, da se tako izrazim, je to nam razumljivo. Ampak, kar je pa še posebej zanimivo, je pa to, da ni potrebno, da je beseda izgovorjena. To so dokazali poskusi tega japonskega znanstvenika, ki sem ga omenila, kako voda spremeni strukturo, ko je izpostavljena izgovorjenim, visokim ali nizkim frekvencam, oziroma, ko je na vodi, so napisane besede, da jim rečem, torej negativne, z nizko frekvenco. Voda je popolnoma drugačna. Popolnoma drugače se obnaša riž, ko raste, ko je bodi si izpostavljen torej negativnim frekvencam ali pozitivnim napisanjem ali izgovorjenim. In da se še lahko tega še bolj zavedamo, so šli potem naprej ruski znanstveniki, ki so dali to vodo, ki je bodi si, zopet tako kot sem rekla, ima visoko ali nizko frekvenco, piti ljudem in se je seveda to odražalo v njihovi krvi, kar je pravzaprav razumljivo, saj imamo 70% vode v telesu. In vsa ta spoznanja, o katerih danes res zelo nakratko govorim, se mi zdijo, ne se mi zdijo, pač prav gotovo so ključna, zato, ko govorimo o zlu, kar je današnja tematika, ker seveda vsi se zavedamo sprememb, ki jih naša družba potrebuje, zato smo tukaj, zato so tudi drugi tukaj, borimo se za to, želimo si tega, da to spremenimo, ja, so različni inštrumenti, protestiramo, se pogovarjamo, organiziramo, smo kritični, In tukaj bi pa rada zdaj to povedala, da ko smo kritični, ko se pač borimo za določene spremembe, včasih tudi, ko počnemo dobro, oziroma mislimo, da počnemo dobro, pravzaprav zlu pomagamo, da se ohranja, ker se premalo zavedamo, da pri tem uporabljamo jezik, ki ima izredno nizko frekvenco. Sama sem v življenju, po tej poti, po katerim sem stopala, ker sem pač živela precej duhovnih izkušenj in srečala številne šamane, pa različne učitelje, ki so me učili ali so bila pa to zgolj srečanja, ki so se dogajala od osnovne šole naprej. Skratka, med drugim so mi ti ljudje tudi povedali, kako zelo je to znanje, tudi v tem, o katerem jaz danes nek drobec govorim, razširjeno med tistimi, ki nas torej vodijo.
med odločevalci. Se pravi, je to znanje, mislim, da je pravi čas, da ga razširimo med čim več ljudi, da se ga zavedajo, da se ga začne uporabljati. Pač, jaz mislim, v svojem doktoratu sem se ukvarjala torej s poezijo in z družbeno spremembo in sama, ko sem odraščala, sem vedno mislila, potrebno je spremeniti druge, ne, to imamo, vsi se nekako s tem rodimo, da moramo spremeniti druge, a ne, ampak ta družbena sprememba zunanja se seveda začne pač v nas, a ne, s tem notranjim dialogom in ko se pač odločamo, na kakšne načine doseči neke stvari, če se zdaj fokusiram na ta zunanji svet in če noter upeljem neka svoja znanja, bi rekla, da je tudi iz področja torej delovanja narave, bi rekla, da včasih, da so mnenja, da ne potrebujemo pač radikalne revolucije, radikalnih sprememb, ampak preprosto, ko bo naša kritična masa dovolj velika, ko bomo tudi imeli ustrezno vibracijo, da temu tako rečem, stari svet preprosto začne odmirati, pač izgine in se to pač naravno, a ne, zgodi. Ja, ne vem, koliko časa mi je še ostalo. se pravim, to področje je resnično zelo, zelo široko. Bili so znanstveniki, a ne, ki so seveda zopet dokazali, a ne, pač povezavo med zavestjo in frekvencami. Vsi dogodki, letni čas in tako naprej imajo frekvenco, a ne. Jeni, ki sem ga že omenjala, a ne, je zelo dobro pojasnil, a ne, da v bistvu vse okrog nas ima število, razmerje in simetrijo. In mene je tako zanimivo, ne, ko po teh letih, ko sem tukaj stvari doživela, tukaj prebrala, sploh včasih ne vem več, naraj bi bila tih, a ne, pač sploh ne vem, kaj povedati, kaj izbrati, a ne, ko potem pač nekako vidim, kako pač različni filozofi, misleci, teorije, kako vse skupaj prihaja v en jezik, v ena pač spoznanja, ki imajo skupne niti, a ne, je meni to zelo fascinantno, a ne. In bolj kot dvigujemo svojo zavest, bolj kot se pač tudi naučimo zavestno premikati svoje telo, zavestno pošiljati energijo v svoje organe, a ne, več tudi delamo na svojem jeziku. In danes smo že tokrat slišala, ne, to poimenovanje pač družbe, a ne, in seveda, kako nas vzgaja. Zdaj mi je prišlo na misel, ne, da bi še mogoče to omenila, ker se mi zdi res zelo pomembno, zelo preprosto. A ne. Ego potrebujemo, a ne, ko pričnemo odraščati, da stopimo v neko razmerje, a ne, s tem svetom, a ne, ampak naša družba hoče, da ga pač obdržimo, a ne. Nekje sem prebrala, ni to zraslo na mojem zelniku, zelo dobro primerjavo, a ne, da pač rastlinica se razvije iz semena, začne prodirati ven in potem ta lupina odpade v zemljo, pognoji zemljo in potem raste naprej, a ne, in to je bila primerjava za ego. Mi ga seveda potrebujemo, potem pa mora ta lupina seveda odpaditi, a ne. In če ne odpade, ko mi ta ego vzdržujemo in ohranjamo, je tisto, kar seveda znižuje našo zavest. Mogoče bi samo za zaključek, kar mi je še sedaj pač prišlo v misli, a ne, bi rekla, da resnično, no, najprej se mi zdi pomembno, da se znamo
pogovarjati s sabo, ne, da opazujemo naše telo, je tako super inštrument. Jaz tako rada opazujem, ko sem v kontaktu z nekom, ne, pač sem se že zdaj naučila, ne, da opazujem, kaj se dogaja z mojim telesom. Mi takoj sporoči, ne, da pač mogoče pa ni dober nadaljevati pogovor, bom tako rekla, z neko osebo ali kaj podobnega. Ne. Skratka, naše telo res vse ima, kar potrebuje in se mi zdi, da je to pri uporabi jezika, ko nas tudi ljudje izčrpajo in podobno, zelo potrebno opazovati, ampak izčrpajo nas tudi teksti, a ne, pač tudi vsebina. In tako sem prej uvodoma rekla, bo mogoče zdaj se to kar samo povezalo, en tak zaključek. Ja, zelo ima resnično veliko, veliko oblik, tistih, ki so vidne in tiste prefinjene. Zato sem vesela, no, da sem danes lahko spregovorila, ker te prefinjene, a ne, so mogoče celo še bolj zaskrbljujoče, a ne, ker se jih vsi premalo zavedamo in ker jih vsi, čeprav imamo dobre namene, a ne, lahko zelo hitro naprej širimo. A ne. Tako da ja, mogoče ne bo to danes sporočilo, da si skušamo narediti maksimalno prvo sami sabo v družini, kjer smo s prijatelji, kjer smo vzgajati, širiti pozitivne frekvence v našem jeziku, se to je zelo hitro nalezljivo. Ne? Ja. Hvala.